Če so bili diamanti nekoč ženski najboljši prijatelji, bi diamante danes lahko nadomestile torbice. Ja, ljubko in elegantno modno ohišje, ki v sebi skriva malo žensko kraljestvo, je nepogrešljiv kos vsake ženske garderobe. Zato vam danes predstavljamo inovativne, raznolike in ročno izdelane torbice, pod katere se podpisuje mlada oblikovalka Katja Golob-Šantič. Tudi za njeno odločitev o začetku modne poti je bila kriva prav majhna, topla in rahlo nedosegljiva torbica. To je bila torbica iz kolekcije jesen zima 2090, če se ne motim, pletena, sivo-črna in za mene je bila takrat fantastična. In ker sem pač neke stvari obvladala, ne, kot so pletenje in podobno, sem se odločila, da se sama lotim tega izziva. In tako je nastala prva torbica in potem kmalu še druga in tako naprej. Danes jih ima v svoji oblikovalski zbirki preko 50. Ker vedno išče nove načine izražanja, je paleta do sedaj narejenih torbic zelo pisana. Vseeno pa je moč slediti osnovni vodilni niti, ki sporoča eleganco in urbanost. Kako ti vidiš urbanost? Kaj zate predstavlja? Urbanost, ja. Urbanost meni predstavlja en utrip, mestni utrip, eno žensko sproščeno na ulici je za mene ženska, ki si upa, pa vendar je del nekega vsak dana in ne predstavlja visoke mode, ampak rada eksperimentira in je rada opažena. Na tvoje oblikovanje vpliva tudi tvoja stroka, bi lahko rekli. Ja, tudi, ja. Na kakšen način? Ja, glede na to, da sem gradbenica, sem mogoče dam več pozornosti tem, da je tehnični izvedbi torbice, da je torbica nekako lepo narejena, da je oblika izpopolnjena. Ja, s tem maticam sem v bistvu zdaj nazadnje začela in se mi je zdela ena taka dobra ideja, nekaj novega. In se mi zdi, da čutim, da bi lahko v tej smeri nadaljevala. No. Čeprav je zelo nekonvencionalno vse skupaj, ampak se mi zdi dovolj drzno, no, da bi v tem času, kjer je vsega preveč, lahko naredila nekaj samo svojega. Kljub uspešnim začetkom pa si Katja ne postavlja prevelikih načrtov. Trenutno bi rada impresionirala slovensko publiko, ki mislim, da je ravno tako zelo zahtevna in se mi ne zdi, da ne bi bila dovolj velik izziv. No. Se mi zdi, da je zelo velik izziv. Sploh pa, ker mislim, da je dost dobrih oblikovalcev in je potem to še bolj zanimivo. No.